Nec Vidmar, krenili smo v zadnjem teden pred prvenstvo, ostale ekipe so sicer že odigrale po eno tekmo, vas pa čaka v soboto prva tekma. S Triglavom, kaj še lahko postorite v tem tednu? Ja, kaj velik ne, ampak mislim, da smo dobro pripravljeni. Tudi zadnja tekma proti Licu je pokazala, da če znamo, mislim, če hočemo, znamo to odigrati tako, kot treba. In rezultat je takoj viden in se ste videli, zmaga proti takem nasprotniku je lepa popotnica za prvenstvo. Že tekma v Bukarešti je pokazala dobro formo, ta proti Licu je le še potrdila. Končno ste se recimo ujeli in dokončno igrali. Ja, seveda, to sem jaz cel čas hotel povedati, da če mi damo žogo na tla in odigramo par teh podaj, lahko pridemo skoraj z parimi potezami do gola in to se je zgodilo v Bukarešti na žalost. Nismo zadeli izjivnih priložnosti in se ne na konc sreča obrnila proti nam. In se razpleta, kakor se je, ta poraz je zdaj za nami. Potem smo odigrali eno super tekmo po sicer težki poti iz Bukarešte in se pravim, če bomo igrali tako kot na zadnjih dveh tekmah, mislim, da ni bojazni za prvenstvo. Prvi gost v Domžalah bo kranjski Triglav, ki je v prvem kolu izgubil proti Gorici, doma z nič proti ena. Ste že spoznali novo ekipo Kranjčana? Ne, se pravim, meni je bolj pomembno naša ekipa, da se mi orientiramo na svojo igro. In Triglavani so zmeraj bili neugoden nasprotnik, vedno so se borili do zadnje minute in mi pričakujem tudi tako tekmo za vikend in vseeno upam, da bomo mi na koncu tisti, ki se bomo veselili. Osebno ste zadovoljni s formo? Jaz gledam na svojo ekipo, no. Svojo formo jaz bom skušal narediti vse, da bom ohranil mrežo čim večkrat nedotakneno. Pri tem verjamem, da mi bojo soigralci pomagali in se pravim, če bomo igrali tako kot na zadnjih tekmah, se nimamo za bat, tudi jaz za svoj gol in upam, da nam steče še v napadu, potem pa bomo kar nevarni. Kako se spopadate s tem, da bo vsak trenutek k vam v družino prišel nov član, kar traja in traja? Ja, kar ne da se, tako da je malo nestrpno, ampak imaš skos v zadi v nekem delčku glave in je malce naporno, ampak se pravim, ko me čakam ta trenutek in da se bomo lahko vsi skupaj poveselili. Najlepša hvala, srečno. Hvala vam, čau.